Spoštovani svetniki, mislim, da smo vsi prisotni, ki imajo danes namen biti prisotni na seji, tako da vas lepo pozdravljam in pričenjamo 8. redno sejo občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. 13 prisotnih svetnikov, 2 sta se opravičila, tako da vas vse seveda lepo pozdravljam. Pozdravljam tudi predstavnike vaških odborov in pa goste. Prehajamo na drugo točko, to je obravnava in sprejem dnevnega reda. Torej danes imamo na dnevnem redu sledeče točke. Pod točko 3 potrjujemo skrajšan zapis 7. redne seje. Na to bom podala informacije o dogajanju v občini v preteklih mesecih. Potem bodo sledile informacije vaških odborov. Na to pod točko 6 bomo obravnavali sklep o soglasju k zadolžitvi javnega podjetja Snaga. Na to bomo obravnavali spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Na to bomo obravnavali sklep o pooblastilu župani za podpis pooblastila odvetniški pisarni Možina, Žvipelj in partnerji, ki zastopa občino v zahtevi za oceno ustavnosti in zakonitosti 21. člena zakona o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo. Na to bomo obravnavali odlok o spremembah in o dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi, prav tako po skrajšanem postopku. Na to sledi obravnava sklepa o pooblastilu župani za potrditev investicijske dokumentacije. Na to pod točko 11 sledi spremembe in dopolnitve odloka o proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023, torej rebalans po skrajšanem postopku. Pod točko 12 vas bom seznanila s sklepom o začasnem financiranju občine Selnica ob Dravi za leto 2024 in kot zadnja točka so vprašanje in pobude svetnikov. Ali želi kdo razpravljati na temo dnevnega reda? Vkolikor ne, dajem predlog dnevnega reda na glasovanje. Prosim, da z dvigom lističev predlagan dnevni red potrdite. Hvala, 13 prisotnih, 13 za. Prihajamo na naslednjo točko, to je potrditev skrajšanega zapisa 7. redne seje občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Pred obravnavo oziroma pripombami bom prebrala oziroma povedala o realizaciji sklepov 7. redne seje občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Na 7. seji smo obravnavali oziroma potrjevali predstavnico zainteresirane javnosti v svet Zavoda kulturno-informacijskega turističnega centra Arnold Tovornik s knjižnico Selnica ob Dravi, kamor smo imenovali Boženo Protič in smo torej naveden sklep tudi zavodu posredovali. Na to smo obravnavali oziroma potrdili spremembo in dopolnitve sklepa o uskladitvi ekonomske cene vzgojno-izobraževalnem zavodu osnovna šola Selnica ob Dravi, ga objavili v medobčinskem uradnem vestniku in prav tako velja. Na to smo podali tudi sklep k soglasju k povečanemu oziroma znižanemu številu otrok v oddelkih vrtca Kobanček v Selnici ob Dravi. Na to smo na 2 parcelah ukinili status javnega dobra na nepremičninah, torej ti postopki grejo sedaj naprej, da se z nepremičninami gospodari. Na to smo v prvem oziroma v drugem branju sprejeli odlok o občinskih cestah v občini Selnica ob Dravi, ki se je prav tako že pričel izvajati. Na to smo se seznanili s poročilom o izvrševanju proračuna občine Selnica ob Dravi v prvem polletju leta 2023. In na to smo sprejemali odlok o spremembah in dopolnitvah odloka v proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023 ter usklajevali odlok z načrtom razvojnih programov in načrtom ravnanja z nepremičnim premoženjem, kar smo torej tudi izvedli. In pa potrdili smo novelacijo investicijskega programa z elementi študije izvedljivosti za vrtec Selnica ob Dravi. To so torej sklepi realizirali, zdaj pa je morda kakšna pripomba na zapisnik, kakšna sprememba. Vkolikor ne, razpravo zaključujem in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se zglasi. Občinski svet občine Selnica ob Dravi potrjuje skrajšan zapis 7. redne seje občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Prosim, da z dvigom lističev predlagan sklep potrdite, 13 prisotnih, 13 za. Tako in sedaj prehajamo k informacijam, kaj se je dogajalo v preteklem letu. Kot veste, smo zakorakali v prazničen december in smo
našim občanom že poslali na dom voščilo skupaj s koledarjem. Tokrat so na koledarju kapelice v naši občini, kar 24 smo jih dali in smo seveda tako našli vse kotičke oziroma dali možnost pogledati vse kotičke naše občine. Občina Selnica ob Dravi je tudi gostila srečanje županov naše regije oziroma županov, ki skupaj sodelujemo v medobčinskem službi skupni upravi in smo si seveda torej tudi ogledali, kako se nadaljuje gradnja našega vrtca. Občinska uprava je razdelila oziroma podelila štipendije, kajti bil je razpis. Še vedno smo tako v septembru, oktobru in novembru izvajali sanacijska dela na cestah, reševali blazove, utrjevali. Prav tako smo se pripravljali na zimo in pluženje, torej tako, da smo veseli, da smo lahko sklenili pogodbe z izvajalci, da so bili pripravljeni nam pomagati in da smo seveda pripravili ves material tudi v višje ležečih. Pripravljali smo drugi rebalans proračuna za 2023, torej tega, ki boste danes obravnavali, in prav tako že pripravljamo proračun za leto 2024. Torej zaradi nekaterih nedorečenih od prihodkov, pravzaprav oziroma finančnega toka na prihodkovni strani, proračuna ne bomo obravnavali še v mesecu zdaj decembru, ampak bomo imeli prvo branje v mesecu januarju. Nadaljuje oziroma zaključuje se gradnja vrtca, izvajajo se notranja dela, so že tudi skoraj gotova, tako v kopalnicah kot hodnikih in se pričenja z delom v zunanjosti. In pa zelo, zelo veseli smo, da smo uspeli na razpisu Ministrstva za gospodarstvo in pridobili 400 tisoč za gradnjo našega vrtca, torej direktorat za lesarstvo nas je pripoznal torej kot zelo pomemben objekt, zgrajen iz lesa, iz slovenskega lesa, ki je bil v Sloveniji zrasel, posekan, posušen in vgrajen. In v okviru tega razpisa smo seveda zelo, zelo veseli, da lahko torej to poročamo, za kar se torej tako ministrstvu kot celotni vladi seveda zahvaljujemo, da je pripoznala pomen lesenih objektov in lesarstva za Slovenijo kot takšno. Potem tudi dolgo pričakovana izgradnja transformatorja na območju Selnice Jug se je izvedla. Kot veste, kar nekaj let že številni ljudje več niso dobili gradbenega dovoljenja na tem delu, kajti kapacitete električnega omrežja so bile tako male, da se je že začelo zatikati pri gradbenih dovoljenjih in smo se res potrudili in skupaj z Elektro Maribor so torej investicijo torej izvedli. Praznovali smo tudi 80-letnico stavbe osnovne šole Selnica ob Dravi, kjer je osnovna šola skupaj z vrtcem pripravila izredno lepo proslavo in s tem obeležila, torej, da je naša nova stavba, torej stavba, v kateri je šola sedaj, stoji tam že od leta 1943. Potem, kot veste, je v letošnjem letu imela naša občina tudi na obisku računsko sodišče, kar nekaj mesecev je pregledovalo poslovanje naše občine in so s tem tudi zaključili v preteklem mesecu. Izvedli smo konec novembra tudi poslovni zajtrk, tradicionalni poslovni zajtrk, ki ga imamo za podjetja, kamor povabimo vse podjetnike in da se lahko mrežijo in pa med seboj torej tudi izmenjajo informacije. In pa v, torej še zadnjo, pa jaz mislim, da eno najpomembnejših informacij je, torej kot veste, naša občina do sedaj ni imela podžupana oziroma podžupanje in torej po pogovorih in dogovorih sem torej se odločila, da to torej mesto in pomoč ponudim kolegici magistri Mojci Gregorič, tako da ji torej se zahvaljujem, da je izziv sprejela in da torej mi bo od 1.1.2024 pomagala pri vodenju občine in verjamem, da bomo dobro sodelovali, tako da ti res želim veliko uspeha in pa potrpežljivosti na tem mestu. Tako, hvala lepa. In prehajamo na naslednjo točko, to so informacije vaških odborov. Danes mislim, da je z nami samo gospa Volmajer, torej iz vaškega odbora Gradišče na Kozjaku, tako da, Jožica, prosim, beseda. Dobar dan sem skupaj. Jaz se sicer opravičujem, ker bo pač današnje poročilo malo daljše, zato ker se nisem celo leto nič oglašala in se mi zdi, da bi bilo res nujno potrebno, da tudi občinski svet nekak je seznanjen z delom in z stvarmi, ki se dogajajo v Gradišču. Torej še enkrat spoštovana županja in člani občinskega sveta. V vaškem odboru Gradišče
vas želimo seznaniti o delu skozi tekoče leto 19 oziroma 2023. Z sredstvi, ki smo jih prejeli za delo, to se pravi 4200 evrov, smo varno in skrbno razpolagali s tem denarjem. Skozi vso leto smo bili aktivni in budno spremljali stvari v kraju. Organizirali smo postavitev in druženje ob postavitvi prvomajskega drevesa, prazniku dela. V mesecu juniju smo se udeležili tradicionalnega srečanja gradišč Slovenije, ki je potekalo v gradišču pri Vojniku. V času COVID-a srečanja niso potekala, tako da je po 3 letih premora to zopet steklo. Druga večja zadeva je bila v samem kraju gradišča na Kozjaku, kjer so ob čistilni akciji organizirali še druženje vseh krajanov z pogostitvijo. Mnenja smo, da je potrebno, da se enkrat na leto vsi srečamo in se povemo in izmenjamo mnenja o težavah in problemih, ki so prisotni v samem kraju. Na srečanju je bila prisotna tudi županja dr. Vlasta Krmel. Stroške pogostitve smo koristili iz sredstev, namenjenih vaškemu odboru. Ta srečanja želimo organizirati tradicionalno vsako leto, saj se le tako lahko oddolžimo društvom in za razna prostovoljna dela, ki potekajo preko leta. V mesecu avgustu je tudi pri nas bila prisotna ujma, ki je naredila veliko škode v strugah Črmenice. Poplavljena je bila tudi ena hiša, prav tako se je sprožalo kar nekaj plazov. Plaz, ki je še pa sedaj ogroža hišo, je širšega značaja, pa je onemogoča življenje v hiši, čeprav se ljudje iz njega niso odselili. Kako se bo to saniralo, se ne ve, ker pač hiša nima vseh dovolenj za obnovo. Z sredstvi, namenjenimi vaškemu odboru za ureditev manjših investicij pri dvorani in okolici, smo nabavili večjo panoramsko sliko oziroma tapeto gradišča, ki bo na steni na odru. Prav tako je bilo v dvorano nameščeno platno in projektor za diapozitive. Delno je bila nabavljena še oprema za ozvočenje, ker pa nam je zmanjkalo sredstev, se z ozvočenjem nadaljuje v prihodnje leto. To je v bistvu to, kar so nam sredstva dopuščala za delo v vaškem odboru. Ugotavljamo, da nam sredstva, ki nam pripadajo, manjkajo in moramo to še razčistiti, kam so bila namenjena. Po naši porabi, ki jo beležimo, nam manjka cirka 800 evrov. Sicer smo dobili izpis iz strani občine, da pač so neke zadeve, ki so bile vzete, za kar pa seveda mi nismo vedeli, ker nam pač se zdi, da mora biti za vsako tako zadevo sklep vaškega odbora. Ampak tega ni bilo in se je pač to nekam razpršilo, ampak bomo te zadeve pač poskušali nekako ugotoviti, kako in kaj. Poleg tega je bil izvršen tudi ogled spomenika, ki je nujno potreben prenove. Iz strani gospoda Damjanoviča smo dobili vso podporo za ureditev. Seveda imajo pravila, kako posegati v obnovo. Tu pa sedaj prepuščamo sanacijo občini. Naše potrebe pa so seveda še veliko večje. Tu pa nastane problem, ki je prisoten že vsa leta, odkar sem aktivna v kraju. Prvi in največji, ukinitev šole. Veliko smo govorili o tem, vendar brez posluha iz strani občine. Premalo volje v tej smeri. V Selnici se gradi najmodernejši vrtec z 300 kvadratnimi metrimi površine, na kar smo veseli in podpiramo gradnjo. Istočasno pa se sprašujemo, zakaj pa v gradišču ni bilo denarja niti za 150 kvadratnih metrov površin za izgradnjo vrtca. To bi bil prvi pogoj, da ostane šola. Rabimo celodnevni vrtec. Vrtec ne more biti za 3 ure pa pol,
dan danes ne more več delovati, saj tudi pri nas ljudje del dohodka pridobivajo iz delovnega razmerja in je nemogoče, da po otroka prideš ob 11.30 uri. Govori se, da v Gradišču ni otrok, čista laž. Trenutno bi bilo v vrtcu 6 otrok, ker tega občina ne omogoča, jih vozijo drugam. Nikogar ni ali pa ni volje, da bi kdo to podprl in se angažiral v tej smeri. Spoštovani svetniki, ali je kdorkoli, kadarkoli, kdaj izpostavil to problematiko okoli vrtca in šole pri nas? Zavedajte se, da ste vi svetniki za celo občino, ne samo za Selnico. Pri tej zadevi ste popolnoma zatajili in vas štejemo za veliko in neodgovorno zadevo v tej vlogi. Vemo tudi, da se vsa leta od samostojne občine ni ničesar vlagalo v šolo, pa naj je bilo to v času županovanja gospoda Saboleka ali gospoda Lepa. Kot vse kaže, ostajamo brez šole. Ali ni to dovolj velik pokazatelj, kako občina skrbi za kraje izven centralizacije? Sicer pa je gospa županja izjavila, da so župani občin Slovenije mnenja, da so kraji izven centralizacije samo izguba. Povejte mi, kako bi se počutili, če vam župan da takšno izjavo. Moram samo, da prekinem, niso to župani povedali, to so povedali strokovnjaki na področju prostorskega urejanja. Glavnem, jaz sem pač tako razumela. Ja. Pa, napaka je bila, niso župani, se pač, vsi borijo. Je pač skoraj, lahko rečeš, podobna zadeva. Ne? Pač ja. Glavnem, da, je pač, da so stroški pač kraji izven centralizacij občin. Torej, če nadaljujem, ta izjava, ki je popolnoma nesprejemljiva, vendar tu živimo mi, srčno povezani z krajem. Tako in tako smo zadosti prikrajšani, naše življenje je težko in drago. Nihče se za to ne vpraša. Vse obveznosti do občine pa imamo enake, pa čeprav je veliko stvari, ki nam niso dane. Ne bom več naštevala, ker je vsako govoričenje mlatenje prazne slame. Občina pač za Gradišče nima posluha. Na koncu bi vaše seznanila in obvestila, da nobene zemlje kot lastnica na objektu občine, dvorane, ne prodam. Ravno tako tudi pri spomeniku Lackovega odreda. Se bomo morali pač dogovoriti drugače glede moje lastnine, ki jo koristite. Ne dovolim nobenega posega na moje lastnine brez predhodnega dogovora. Moji predniki so že dovolj prispevali zemlje za šolo, ki je več ne bo. Želim vam vse dobro. Hvala lepa. Prosim, vaški odbor Sveti Duh na Ostrem vrhu, predstavnika ni, tudi vaškega odbora Sleme ni. Tako da. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko, to je sklep o soglasju k zadolžitvi javnega... Hvala lepa, lahko noč. Lahko noč. Sklep o soglasju k zadolžitvi javnega podjetja Snaga. Prosim gospoda Danča, da nam predstavi. Ja, zdaj se slišimo. Hvala. Torej, pozdravljeni z moje strani, prihajam iz javnega holdinga Maribor v imenu Snage. Pred vami je vloga za soglasje k financiranju nakupa tovornih vozil preko finančnega leasinga za družbo za javno podjetje Snaga d.o.o. Torej, družbo Snaga verjetno vsi poznate. To je družba z več kot 60-letno tradicijo na področju celovitega upravljanja z odpadki. Imajo pa žal zastarel vozni park, zato je potreben obnove in bila je sprejeta odločitev za nakup
šestih tovornih vozil, prvotno je bilo v planu jih 7, potem pa na koncu je bilo izpeljano javno naročilo za 6 tovornih vozil preko finančnega leasinga. Torej, od prispelih ponudb je skupna ponudbena vrednost 1.339.580 evrov. Če odbijemo 10% pologa, torej teh začetnih lastnih sredstev, se bo financiranje nanašalo na 1.205.622 evrov. Ponujeni pogoji od različnih ponudnikov so, vsi so ponudili 3-mesečni Euribor, od obrestna mera je po 2 do 6,5%, nabava se bo odplačala v obdobju 60 mesecev, kolikor bo trajal ta finančni leasing. Torej, mesečni obrok bo 25.035 evrov, kar je pa z vidika sprejemanja oziroma seznanjanja s to vrstno tovrstno vlogo je pa pomembno to, da to zadolževanje ne šteje v maksimalni okvir zadolževanja vaše občine. Torej, to bi bilo nekako z moje strani vse, sem pa na voljo za morebitna vprašanja. Najlepša hvala. Torej, kot veste, je občina Selnica ob Dravi solastnica javnega podjetja Snaga in sicer v deležu 0,003%. Naš ustanovni osnovni vložek je v višini 131,68 torej evra, kar pomeni, da tudi vkolikor gre pri navedenem projektu kaj narobe, je to vpliv mora biti na našo finančno stanje izredno majhen. So pa vozila potrebna, kajti nova vozila so modernejša, porabijo manj energije in s tem se seveda tudi znižujejo stroški za ravnanje z odpadki. Tako da zdaj sa statutarno pravna komisija in pa odbor za gospodarstvo sta torej obravnavala, tako da prosim za mnenje statutarno pravne komisije. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija se je seznanila sklepom o soglasju k zadolžitvi javnega podjetja Snaga d.o.o. in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Najlepša hvala. Prosim, odbor za gospodarstvo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Hvala za besedo. Odbor za gospodarstvo obravnava sklep o soglasju k zadolžitvi javnega podjetja Snaga d.o.o. in ga predlaga sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Najlepša hvala, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati, kaj podrobno je vprašati? Vkolikor ne, zaključujem razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme sklep o soglasju k zadolžitvi javnega podjetja Snaga d.o.o. Prosim, da z dvigom lističe predlagan sklep potrdite. 13 prisotnih, 13 za. Najlepša hvala. Hvala tudi gospod Danče. Prehajamo na naslednjo točko, to je spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Kot veste, smo zelo pred kratkim pripravljali oziroma sprejemali poslovnik občinskega sveta občine Selnica ob Dravi, ki je v, torej in sedaj prosimo za spremembo oziroma bi ga želeli spremeniti v tistem delu, kjer govori, kako dolgo poteka javna obravnava proračuna. Torej, v obstoječem odloku je bilo zapisano, da javna obravnava traja 30 dni in da se mora končati najkasneje 10 dni še pred sklicom seje, na kateri se potem obravnava. In ko smo to pravzaprav vse skupaj sešteli, torej je to več kot 45 dni v javni obravnavi. Torej, v vsej zgodovini občine se običajno na to javno obravnavo pride torej zelo, zelo malo pripomb oziroma skoraj nobena pravzaprav in zato menimo, da bi lahko zakonodaja nam to dopušča, torej to javno obravnavo skrajšali. Tako da torej občani imajo še vedno možnost oziroma zainteresirana javnost kadarkoli vpogledati, dati pripombe, vendar se torej ta čas skrajšuje in vas zdaj prosimo, če ga lahko torej skrajšamo na 15 dni, tako da se spremenita samo 88. in 90. člen. Torej v 90. členu povemo, da je
proračun v javni obravnavi 15 dni in pa torej, da ne rabi se javna obravnava končati 10 dni pred sklicem seje, ampak torej se takrat konča, ko je naveden datum. To pomeni, kot veste, mi vedno pred prvim branjem je gradivo na spletni strani že 14 dni pred sejo, torej en teden pred sklicem seje, tako da lahko že takrat torej zainteresirana javnost, tako kot svetniki zainteresirana javnost, torej daje že pripombe v prvi obravnavi in zdaj je torej omogočeno torej še potem 15 dni in meni da je ta torej zadeva dovolj dolga. Ostalo vse v poslovniku pa ostaja enako. Hvala lepa. Spremembe in dopolnitve sta obravnavali statutarno-pravna komisija in pa odbor za gospodarstvo. Prosim za mnenje statutarno-pravne komisije. Hvala za besedo. Statutarno-pravna komisija je obravnavala spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi in jih predlaga v potrditev občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Prosim še odbor za gospodarstvo. Hvala. Odbor za gospodarstvo je obravnaval spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi in ga predlaga v potrditev občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Hvala lepa, odpiram razpravo, želi kdo razpravljati? Vkolikor ne, zaključujem in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Prosim, da zdvigom lističe, predlagan sklep potrdite, 13 prisotnih, 13 za. In prehajamo na naslednjo, 8. točko, to je sklep o pooblastilu župani za podpis pooblastila odvetniški pisarni Možina, Žvipelj in partneri DOO, ki zastopa občino v zahtevi za oceno ustavnosti in zakonitosti 21. člena zakona o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo. Kot veste, smo že pri prvem spremembi proračuna v mesecu juniju vas obvestili, da je na podlagi torej zakonodaje zakona, ki je bil sprejet v mesecu septembru, torej zakon o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo, torej vlada takrat sklepom odločila, da se zniža koncesnina za energetsko izrabo reke Drave. Torej, to je tisti prihodek, ki ga dobivamo vse občine, ki ležimo ob reki Dravi, Savi, Soči in pa še torej na nekaterih, kjer se izvaja energetska izraba reke, torej kjer se pridobiva električna energija. In na podlagi te proizvedene električne energije dobimo tako država kot občina del finančnih sredstev. S tem, ko je torej država sprejela ta zakon in se o tem ni posvetovala z občinami, niti občine o tem ni obvestila, torej smo se občine združile skupaj z Skupnostjo občin Slovenije, Združenjem občin Slovenije in občine menimo, da nam je bila kršena ustavna torej pravica in da smo torej oškodovane. Zato smo se skupaj odločile, da damo naveden člen oziroma naveden zakon, 21. člen tega zakona, v ustavno presojo. Torej ustavno presojo bo izvajala odvetniška pisarna oziroma bo zastopala občine odvetniška pisarna Možina, Žvipelj in partneri DOO. In torej tekom postopka je torej predlagajo, da vsi občinski sveti torej sprejmemo pooblastilo, da lahko jaz kot županja podpišem pooblastilo tej odvetniški družbi, da nas zastopa v vseh postopkih, ki so vezani na to presojo ustavnosti. V samem gradivu ste celotno vsebino tega pooblastila torej tudi dobili. V nekaterih, kot veste, je občino zastopata najvišji organ je občinski svet in pa seveda tudi župan oziroma županja, vendar različni zakoni različno naslavljajo v določenih primerih, kdo ima večja pooblastila v določenih zadevah in zato se je ta pisarna odločila, da to potrdi najvišji organ, ki je v skladu z zakonom o lokalnih skupnostih definiran in to je občinski svet. Tako da z tem pooblastilom, torej ko dovolite, da jaz to pooblastilo podpišem, v bistvu občinski svet daje tudi pooblastilo tej odvetniški pisarni, da zastopa na našo občino. Hvala lepa. Torej, ta sklep sta obravnavali tako statutarno-pravna komisija kot odbor za gospodarstvo. Prosim, statutarno-pravno komisijo. Hvala. Statutarno-pravna komisija je obravnavala sklep o pooblastilu župani za podpis pooblastila odvetniški pisarni Možina, Žvipelj in partneri DOO,
ki zastopa občino v zahtevi za oceno ustavnosti in zakonitosti 21. člena Zakona o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Hvala lepa. Prosim še odbor za gospodarstvo. Odbor za gospodarstvo je obravnaval sklep o pooblastilu župani za podpis pooblastila odvetniški pisarni Možina, Žvipel in partnerji, d.o.o., ki zastopa občino v zahtevi za oceno ustavnosti in zakonitosti 21. člena zakona o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo in ga predlaga sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Najlepša hvala. Odpiram razpravo. Želi kdo še razpravljati, kaj posebej vprašati? Vkolikor ne, zapiram razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi: Občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme sklep o pooblastilu župani za podpis pooblastila odvetniški pisarni Možina, Žvipel in partnerji d.o.o., ki zastopa občino v zahtevi za oceno ustavnosti in zakonitosti 21. člena Zakona o ukrepih za obvladovanje kriznih razmer na področju oskrbe z energijo. Prosim, da z dvigom lističe v predlagan sklep potrdite. 13 prisotnih, 13 za. Hvala. In prehajamo na 9. točko, to je odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi. Kot veste, je torej vse občine obračunavajo oziroma zaračunavajo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, tako kot to predvideva zakonodaja. Tako ima ta odlok sprejet seveda tudi občina Selnica ob Dravi. In v okviru tega odloka so definirane torej točke za posamezne rabe prostora in seveda vrednost točke, na podlagi katerega potem torej vsako zemljišče pridobi odločbo in mora to odločbo seveda oziroma to nadomestilo torej tudi plačati. Nazadnja sprememba te točke je bila 1.1.2018 in to pomeni, da je v vseh teh letih, torej do zdaj konca leta 2023, bila ta točka enako visoka. Zdaj pa glede na vsa inflacijska gibanja, ki so se torej dogajala, smo se tudi na občini odločili, da nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča povišamo oziroma da se vrednost točke zviša za 10%. Druga torej sprememba pa je, da se nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, kadar stavbno zemljišče ni zazidano, poviša za 20%. Zakaj smo se odločili za ta torej neenaki delež? Kajti v občini torej želimo imeti seveda čim več gradbenih parcel. Zato tudi spreminjamo občinski podrobni načrt. In ko smo ta spremembe oddali na pristojna ministrstva, torej Ministrstvo za okolje in prostor, za kmetijstvo in druga ministrstva, smo dobili odgovor, da Selnica ne more več širiti stavbnih zemljišč na kmetijska zemljišča in druga zemljišča, kajti v svoji bazi stavbnih zemljišč ima 50% nezazidanih stavbnih zemljišč. Torej, to so stavbna zemljišča, ki jih imajo ljudje, ki so gradbene parcele, vendar se ne torej prodajo oziroma na njih se ne zida. In torej, kakšna je rešitev, ko smo potem Ministrstvo za okolje in prostor, ter Ministrstvo za kmetijstvo spraševali, torej, kako naj uredimo, kajti Selnica potrebuje nove stavbe, torej, kar številni ljudje se obračajo tudi na občino, torej, kje bi lahko kupili ali parcelo, ali torej, hišo, ali stanovanje. In torej, po vzoru tudi drugih občin so torej, prišli na podlagi izkušenj do tega, da kadar je nekoliko više nadomestilo za uporabo nezazidanega stavbnega zemljišča, potem se ljudje nekoliko bolj odločajo za prodajo. In temu smo sledili tudi pri nas v torej naši občini. Do sedaj je bila točka vredna 0,003, sedaj se torej pa z 10% dvigom je torej za zazidana stavbna zemljišča njena vrednost 0,00033, za nezazidana stavbna zemljišča pa 0,00036. Zdaj še morda nekaj številk o tem, kaj pravzaprav konkretno to pomeni. Torej, tabela na levi strani torej kaže primer za stanovanske površine, torej v velikosti povprečni 100 kvadratnih metrov in potem pa za nezazidana stavbna zemljišča v velikosti 1000 kvadratnih metrov. In na delu tabele imate torej trenutni znesek, zazidano stanovansko površina ta trenutek torej plačuje za 100 kvadratov 59 evrov, zdaj z dvigom bo ta cena 65,34 evrov. Za poslovne stavbe, torej velikosti 100 kvadratnih metrov,
pa je to nadomestilo v višini 227 tisoč evrov. Kadar pa imamo nezazidano stavbno zemljišče, torej velikosti 1000 kvadratnih metrov, bo ta novi znesek, do sedaj je bil 54 evrov, sedaj bo 64 evrov, za nezazidana stavbna zemljišča za poslovni namen pa je bil sedaj 90 in bo sedaj 108. Potem pa imate še na desni strani dve manjši tabeli, kjer smo pripravili tudi primerjavo nadomestila za uporabo stavbno zemljišče dveh primerljivih sosednjih občin, to je občina Lovrenc na Pohorju in pa občina torej Podvelka. In kot tukaj torej vidite, so nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, torej za stanovanske površine, ki so zazidane, torej primerljive v Podvelki 52 evrov, v nekaj več kot 52,80 evrov, v Lovrencu je 63,05, za torej nezazidana stavbna zemljišča pa so potem, v, če pogledate na vrhu, v Lovrencu 219 evrov, tudi v Podvelki pa 108 za poslovne stavbe, za nezazidana stanovanska so pa v Lovrencu 46,51 evrov in v Podvelki 165 torej evrov. Tako da menimo, da je torej naše nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča torej primerno, da ga po tolikih letih dvignemo in pa seveda, da ga torej tudi primerljivo s sosednjimi sosednjimi občinami. Na odboru za gospodarstvo je bilo izpostavljeno torej tudi vprašanje o razmerju, torej kakšen je prihodek občine z nadomestilom za uporabo stavbnega zemljišča in če pogledamo za fizične osebe, je zdaj za leto 2023 ta prihodek nekje okrog 120 tisoč evrov in od tega je približno 80%, torej tam nekaj več kot 90 tisoč je prihodka iz zazidanih stavbnih zemljišč, torej tam, kjer so že stavbe. Torej približno 30 tisoč evrov pa je potem iz torej naslova nezazidanih stavbnih zemljišč. Tako, toliko, torej ta odloka o spremembah je torej kratka. Gradivo sta obravnavali torej tako statutarno-pravna komisija kot odbor za gospodarstvo, pa bi prosila mnenje za statutarno-pravno komisijo. Hvala. Statutarno-pravna komisija je obravnavala odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku in predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Hvala lepa, prosim še za stališče odbor za gospodarstvo. Hvala. Odbor za gospodarstvo je obravnaval odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Hvala lepa, odpiram razpravo, želi kdo razpravljati? Prosim, gospod Flakos. Hvala za besedo. Rad bi pojasnil oziroma obrazložil svoj glas proti temu predlogu. Menim, da te spremembe niso potrebne zaradi zelo majhnega učinka na proračun, bom pa podrobno pojasnil, zakaj. Najprej bi se dotaknil vprašanja dviga točke, vrednosti točke za nezazidljiva zemljišča. Mislim, da je neprimerno, da se razmišlja o posrednem vplivanju na voljo občanov, kako bodo razpolagali z zemljišči, ki so jih kupili, dedovali, ustvarili z delom ali so jih pa ustvarili njihovi predniki. Dvig točke to pomeni, da z dvigom vrednosti točke pomeni, da hočemo vplivati na njihovo voljo. Jaz mislim, da to ni prav. Špekulativnih naložb zemljišča, ki bi morala biti izpostavljena recimo pa takim dvigom, pa je verjetno zelo malo. Večina občanov menim, da ima nezazidana zemljišča v lasti zato, da bodo nekje v prihodnosti pomagali reševati stanovanjsko vprašanje svojih otrok, svojih vnukov, svojih bližnjih. Veliko ljudi se je odrekalo, da so kupili parcele in da zdaj to njihovo naložbo, bi rekel, obremenimo z dvigom vrednosti te točke, se mi ne zdi prav. Mislim, da ljudje tega ne bodo plačevali, mislim, ne bodo bistveno povečali prodaje ali pa volje do prodaje in se mi zdi to neprimerno. Kot sem rekel, mislim, da občinski svet in vi županja ne smemo posegati v voljo na tak način s tako obrazložitvijo. Enako neprimerno se mi zdi dvigovati za zazidljiva oziroma za zazidana zemljišča.
Obenem, ko vidimo, da vzdrževanje tiste elementarne infrastrukture, kot so ceste, vodovod, kanalizacija, stoji trenutno. Ceste v centru Sevnice so zelo slabe. Razpadajo na vseh koncih in krajih, tekom leta pa smo videli, da se je to popravljalo z vedri asfalta, ki so jih delavci nosili v vrečah na kraj. Mislim, da bo učinek na proračun bo zelo majhen. Mislim, da ni čisto nič narobe, če vrednost točke že od leta 18 ni bila spremenjena in sicer je prav, da se primerjamo z drugimi bližnjimi primerljivimi občinami, ampak ne rabimo se primerjati tudi ne pri ceni. Vse se draži. Leto smo tukaj na občinskem svetu obravnavali predlog Mariborskega vodovoda, odtoka za kanalizacijo, Snage. Imeli smo zvezane roke. Na doben način nismo mogli kot občinski svet, ne občinsko upravo, ne vi županja, nekak priprečiti tisti dvig. Se pripričati, ali je dvig cene vode, na primer, upravičen. Dobenih protiukrepov nismo imeli. In tudi skozi to prizmo se mi zdi prav, da ne dvigujemo te točke. Ne glede na višino, ki jo bo vsaka družina plačala. Zdaj smo imeli tako občutek, kot da smo se zdaj, tudi mi, občina, občinski svet, kakorkoli, začeli umeščati v tiste subjekte, ki komaj čakajo, da se nekje neki prihodki dvignejo, kot so sedaj na primer napovedan dvig pokojnin in da skozi neko vprašanje proračunske lakote takoj napademo, da je nekaj razpoložljivega. To ni pravno. Mislim, da tudi veliko občanov je skozi vsa ta leta, skozi razne oblike samoprispevkov, skozi nakupe, skozi neko organiziranost veliko prispevala k infrastrukturni izgradnji občine in ni prav, da jih v teh kriznih časih dodatno obremenjujemo. Slišali smo tudi, kar je gospa Volmajer povedala. Ti ljudje tam na gradišču, tudi na duho, ni dosti bolje, na Slemeno tudi ne, so predvsem nezadovoljni. So na margini naše občine in bodo enako plačali nekako, ne bo pa nekih povratnih učinkov iz tega denarja. Jaz mislim, da je to dejanski vzrok iskanje dodatnih virov za reševanje finančne situacije projekta Vrtec. Vrtec zagotovo potrebujemo, tako kot potrebujemo gasilski dom in še marsikaj drugega, vendar zmeraj moramo postaviti vprašanje, za kakšno ceno to potrebujemo. Projekt Vrtca se mi zdi, da bi bil iz finančne obvladljivosti. Zaradi teh relativno visokih cen tega vrtca, ki bo sicer nadstandarden v vseh ozirih, sem pripričan, da to je eden najdražjih vrtcev Slovenije, bo pač stalo vse drugo. In zdaj ta dvig te točke, pa ta dodatni priliv proračun tega ne bo rešil. Občani bomo zaradi gradnje tega vrtca, kot smo bili verjetno v preteklosti tudi zaradi gradnje kakšnih drugih objektov, itak prikrajšani pri kvaliteti, pri pričakovanem standardu, pri kvaliteti pa pri pričakovanem standardu tiste elementarne infrastrukture, kot sem prej rekel. Bojim se, da finančna dimenzija tega projekta Vrtec ni bila dobro ocenjena. Vse do sedaj se je ta vrtec gradil izključno z lastnimi viri, s pričakovanji, da bo plačan iz lastnih virov iz občinskih. Imamo srečo, da smo ob podpori kolega, ki ga danes žal tukaj ni, v veliki podpori prizadevanih dobili ta sredstva, ki bodo malo olajšala to situacija. Jaz tudi se bojim, da ti takšni pozivi, gospa županja, ki ste jih v tem občinskem glasilo naslovili na občane, da naj donirajo prostovoljne prispevke, ne bodo rešili tega projekta. Ob tej vrednosti projekta, ki bi živel te, reko, milijone, take donacije ne bodo kaj prida pomagali. Tudi ne vsake hvale in pohvale vredne humanitarne akcije društvene. Vprašanje je tudi, kakšen bo odziv občanom na to. Mislim, da moramo za to, rekel proračunsko, lakoto, če smem tako imenovati, iskati druge vire. Mislim, da se moramo upoštevati to, da je vlada namenila občinam višjo glavarino za letošnje leto, da je šla zelo nasproti z temi nadomestili za odpravo posledic poplav. Se pravi, za te 400 tisoč. Potrebno bi bilo prisluhniti mogla večjim pobudam, idejam iz lokalnega poslovnega okolja pri reševanju tega vrtca. Imamo tudi primer, recimo, gasilskega doma, ki se je končal.
kako dolgo se je ta dom gradil in koliko je bil na koncu dražji. Recimo tam smo zgubili 160 tisoč evrov dodatnih glede za to, kako se je to zamaknilo. To smo obravnavali letos na spomladi. Najprej je bilo na gospodarskem odboru, smo govorili o 60 tisoč, potem smo potrdili 160, se strinjate. Ne? No, pa se to ni pomembno. Jaz mislim sicer, da bomo to razpravljali lahko pri proračunu, ampak ta, informacija ni pravilna. Torej je bilo, osnovna investicijska dokumentacija v letu 2018 je bila 450, ali nekaj takega, zdaj smo pa, to je bilo do 500, ja, za 60 se je podražilo do 500. To se prečuje za 300 tisoč, pardon. Skratka, menim, da bi ta predlog lahko tudi umaknili in ga postavili nekam v boljše čase, neko prihodnost, pa raje iskali te druge vire za to razliko. Mislim, da je splošna draginja med ljudmi tako visoka, da jo tako močno občutijo, da vsak evro veliko pomeni. Sami ste tudi na odboru za gospodarstvo povedali, kako se dvigajo ti prispevki, ki jih občina plačuje za oskrbovance domov za ostarele. Tudi to kaže, kakšna je situacija te občine. Veliko je minimalnih pokojnin, veliko ljudi je na tisti elementarni plači. In vsako tako dvigovanje, jaz mislim, da je bolje iskati druge vire. Jaz bom glavnem glasoval proti. Hvala, ker ste mi poslušali. Ja, hvala. Glede na to, da je razprava, bi morda torej vseeno še nazaj vprašala, ali imate kakršenkoli drugi instrument oziroma predlog, kako naj v selnici, kjer si ljudje torej želijo graditi, iščejo parcele, iščejo stanovanja. Torej mi kot občina v povezavi z drugimi občinami, kjer razpravljamo o tem, nimamo druge možnosti in ne načina ljudi prositi, nagovarjati torej in nek spodbujati. Tudi ministrstvo za finance, ki govori, da je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča naš izvirni prihodek, nas kar naprej poziva oziroma na nas, ko sprašujemo pa prosimo za dvig glavarine, torej nam kar naprej govori, da ne želimo, nočemo dvigniti, torej da pač si tega izvirnega prihodka torej sami ne zagotovimo. In da zaradi tega torej imamo težave. Torej enako nam je reklo ministrstvo za okolje in prostor, pa ministrstvo za kmetijstvo. Torej dokler imate 50% torej stavbnih zemljišč, ne dovolijo niti enega kvadratnega metra kmetijskih ali drugih zemljišč. Torej, če pogledava danes neki status quo v tem trenutku, torej, če se v selnici prodaja 5 parcel, je to vse, kar se prodaja. Torej, če bi imeli kakršnokoli torej drugi neki vzvod ali instrument ali način, torej lahko tudi prosimo ljudi, ampak a veste, ko smo malo preverjali po odboru za gospodarstvo, kjer je bila torej velika razprava o tem in smo torej tudi preverjali ravno torej to, ali je morda res samo kje kakšna parcela, ki si jo kdo drži za torej svoje otroke, vnuke ali kogarkoli drugega, torej da je tega kar nekaj zelo malo, da zelo veliko je pa tistih področij, kjer je kar nekaj parcel, a veste, kjer je načrtovana, bom rekla, gradnja v selnici jug, gradnja v, torej na vzhodu selnice, na zahodu selnice, da so to torej velike površine. In torej menimo, da torej nadomestilo za eno tisto parcelo 1000 kvadratov, torej da je to nekaj, kar človek torej lažje plača, kot pa da zdaj nimamo in ne moremo torej dobiti dodatnih kvadratnih metrov kmetijskih površin, ki bi jih spremenili v stavbna zemljišča. In potem se nam ljudje odseljujejo. Ne, in to je tisto, kar s katerim torej smo se zdaj resno ukvarjali, torej že več kot eno leto, torej kaj je tisti instrument, torej kako prostorsko usmerjati, da bi selnica pridobila nekaj površin za hiše, objekte. In tu govorimo tudi o dvigu prispevka že za zidane zemljišče. Tako, 10%, to pa ja. Tako, tudi tega, ne, mislim, moj predlog je, da tudi tega povečanja ni, da ga ne sprejmemo. Trg deluje, ne? Trg bi naj deloval. Vsak, ki je lastnik, se sam odloči, bo prodal, ne bo prodal. Konec koncev, kaj zvem, zakaj bi ga obremenjevali? Ja. Torej, mi smo menimo, da je ta ukrep za našo torej občino primeren, pa potreben, torej zaradi tega, ker nimamo zemljišč in po preučevanju torej vsega tega je to, to so in torej informacije, ki jih torej delajo tudi druge občine in seveda tudi točko smo primerjali in so torej žal zaradi razmer, ki so torej vse občine dvigovale točko v letu 2023. Prosim, gospoda Želak. Jaz pomenim, da moramo razmisliti o ukrepih,
s katerim bi prepričali lastnike, da začno svoje zemljišče prodaja. Ker poznam dosti mladih družin, ki se preseljujejo v sosedne občine, želijo kupiti parcelo, pa dejansko, če danes pogledam, mogoče 3 parcele se prodajajo, pa še to zelo težko. In mogoče, če bi vsaj ta ukrep prepričal njih, recimo 10 lastnikov, da proda svoje parcele, imamo spet 10 novih družin, ki bi živeli v selnici. Hkrati pa tudi v prihodnosti bi bilo pametno razmisliti o ukrepih, ki bi spodbudili investitore, da bi v selnici zgradili še kakšno več namensko stavbo, ker tudi stanovanje potrebujemo. Hvala lepa. V nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča za nezazidana stavbna zemljišča smo uvedli v letu 2022 in je pričel veljati v letu 2023. In takrat se je poznalo, torej so se več parcelje torej prišlo na trg in so se kar nekatere stvari prodale, tako da smo, torej že tem prvim ukrepom, glede na staro višino točke iz leta 2018, torej že imamo tudi te izkušnje. Še kakšna razprava? Prosim. Ja, samo zanima, če bo za 10 evrov razlike, najprej bo več plačal za stavbno zemljišče, da bom predal parcele, pa ni govoril. Se tudi prav, da ne, se tudi prav, torej, zdaj, če pogledate, nekateri imajo to razmerje 1:10, 1:20. In če torej, če vi menite, da ne boste prodali, tudi prav in je prav, torej vaše stališče je prave zase in torej smo veseli, da 10 evrov ne bo tisto, za kar bi človeka prisililo, da mora prodati, če to želi prihraniti. Ampak jaz gledamo pa samo stališča, torej, da v občino se, torej, ne samo, da se novi ne morejo priseliti, tudi tukaj, ljudje, ki tukaj stanujejo, ki so tu rojeni, pa bi želeli tu ostati, pravzaprav ne morejo. Ne, in zato iščemo, torej, če kadar, katerikoli svetnik, če veste, za kakršno torej drugačno ukrepa idejo, bomo zelo, zelo veseli. Ker nimamo torej tudi druge občine, torej nimamo drugega instrumenta ali vzvoda. In ministrstvo za finance redno, torej, ko se pogovarjamo o tem primankovanju finančnih sredstev v proračunu, torej vse občine nas torej naslavlja na nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, torej, da se mora torej tukaj torej večati in da moramo gospodariti za zemljišči na ta način. Še kakšna razprava? Prosim. Jaz bi tu še enkrat samo to povedal, kar sem že tekom te moje obrazložitve. Jaz sem trdno prepričan, da v bistvu iščemo ne za spodbudo, da bo nekdo prodajal, ampak da je ta, prostite, ker tako imenujem, proračunska lakota ali pa proračunska potreba povezana z projektom Vrtec, bi rekel, v ozadju tega predloga. Tam vidimo, da če že prosimo, če se občane prosi, da naj prispevajo prostovoljno, da bomo nekaj končali, pa tisti denar zagotovo ne bo nič, je to težko razumeti drugače. Hvala. Iako ste sami rekli, ne, 20.000 evrov, ki ga dobimo pri nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča, ne bo rešilo vrtca. Ne? Zdaj, vkolikor, torej mi še vedno zagovarjamo, da je potreba po dvigu nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča je prav tako posebej še dvig nezazidana stavbna zemljišča. Zdaj, če vi menite, torej pa imate nasproten predlog, tudi lahko se ne rabimo dvigniti nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, če mislite, da polnimo s tem samo proračun, potem pa dvignimo za 30-40% nadomestilo za uporabo nezazidanega stavbnega zemljišča. Torej, je to ukrep, s katerim bi se pospešuje, pa malo vpliva in je neki vzvod za prodajo zemljišč. Še kakšna razprava? Prosim. Jaz bi bil bolj za ta drugi predlog, ne? Za zidana stavbna zemljišča res ne bi bilo potrebno dvigovati. Če pa hočemo učinek pri nezazidanih, pa je res dvig premali, ne? Če, tako kot kolega pravi, če za 10 evrov se ne oprodal. Zdaj pa, kje pa je tista meja, pa ne vem. Občinska uprava je torej tako preračunala in izračunala, zato ker je prav, da smo tudi primerljivi s sosednjimi občinami. Veste, če bomo zdaj mišli v ekstreme ene ali druge, torej navzgor ali navzdol, to pomeni, da smo tudi v tem smislu nekonkurenčni. Mi pa si želimo, torej, da ljudje prihajajo v selnici oziroma da v selnici ostajajo. Tako da je torej tudi iz tega vidika moramo biti torej primerljivi. Prosim, gospod Flakos, še. Ste hodili? Ja. To, kar je kolega Vališ načel to temo, ne? Seveda bi bilo to zelo prav, ampak menim, da tudi te nezazidljive bi trebalo razdeliti, nekak kategorizirati. Nekdo, ki je kupil tukaj, na pamet govorim se, ne vem, en velik, nekaj hektarski,
nekaj hektarsko površino, ne vem, od slabe banke, z namenom, da bo tu zgradil na, ne vem, 20 stolpičev in na njih masno zaslužil, takšnemu zagotovo treba dvigniti. Ne pa nekomu, ki ima poleg hiše še eno parcelo ali pa dve parceli. Ja. Žal nemogoča zakonodaja, tega tako ne omogoča, a veste, da bi ločevali ljudi po velikosti zemljišča, kar je tudi prav, no, ampak ja. Ne moremo pa torej tudi mi vnaprej ocenjevati, da so nekatere naložbe torej vodijo za druge namene. Še kakšna razprava? Prosim, ja. Jaz se strinjam s takim ukrepom, da se dvignejo cene, predvsem zaradi tega, zaradi izgradnje komunalnih infrastruktur. Vemo vsi, da veliko lastnikov najbrž ima tudi več parcel in tudi, če bi občina šla nasproti takim lastnikom za izgradnjo infrastrukture, tako da bi lastniki zemljišč sami plačali to izgradnjo infrastrukture, ti lastniki tega ne bi bili zmožni. In to se v drugih občinah, sosednjih občinah tudi dogaja. Lastniki zemljišč imajo po 5 parcel in nočejo prodati. Občina jim gre nasproti za izgradnjo komunalne infrastrukture na ta način, da lastniki zemljišč sami kupijo oziroma plačajo to komunalno infrastrukturo na način, da so potem oproščeni komunalnega prispevka. Ampak v tem je pa potem problem, ne? Petkrat plačati komunalno infrastrukturo za 5 zemljišč je pa bolj problem. In zdaj, če občina hoče zgraditi neko zgradbo, naprimer, da hoče odkup, da ima neki parcel, da je neko naselje, potem take je, naprimer, da je več lastnikov, da je 25 lastnikov ali pa 20 lastnikov na nekem naselju, pa da grejo v izgradnjo komunalne infrastrukture in če ne dajo vsi soglasja k te izgradnji, je potem problem in 25 lastnikov ostane brez komunalne infrastrukture. Ne, tako da iz tega stališča je tudi problem, da potem mladi kupijo neko zemljišče, ker si želijo tam graditi na nekem naselju in ne morejo izgraditi komunalne infrastrukture. In to se lahko vleče do 10 let. So taki primeri, vedno več je takih primerov v drugih občinah. Ne? In s takim načinom se mi zdi, da bomo samo pripomogli k temu, ne? Da tudi razmislijo tisti lastniki zemljišč, ki imajo mogoče več parcel k temu, da ne bojo mogli plačevati to. Ne? Je pa res, se strinjam tudi z vami, da je težko. Ne? Hvala lepa. Torej tudi v Selnici imamo izkušnje, kot veste, v Selnici Jug, ko smo izvedli komasacijo pred 3 leti, so se na veliko pričele prodajati parcele in sedaj se tam tudi izgrajuje komunalna infrastruktura. To je vedno povezano več, ko je prodaj oziroma nakupov nepremičnin. Bolj, ko si ljudje želijo graditi, bolj se tudi podaljšuje in ureja komunalna infrastruktura. Zato, ker je običajno to povezano. Torej tam, kjer se ne gradi oziroma niti ni videti, da bi se gradilo, potem je podaljšanje torej tak in financiranje take infrastrukture, pravzaprav naložen denar za nekaj let naprej, tako da se trudimo, torej tam, kjer se povečuje gradnja, tam potem občina pristopa zraven tudi z izgradnjo komunalne infrastrukture, se veste, vodovod, kanalizacija, razsvetljava in pa ostalo. Prosim, Bernarda. Hvala za besedo, lep večer tudi z moje strani. Jaz se pa strinjam s tem dvigom, kajti če je to bilo tabelno prikazano, izračunano, primerjave z sosednjimi občinami, potem je primer pravilen in se potem tudi s tem strinjam, da se tako tudi ukrepa. To je minimalni dvig, to so taki centi zadaj, tako da se to ne bi veliko poznalo. Tisti, ki pa imajo veliko parcel, pa so neizkoriščene, pa bi vsekakor razmislili in bi potem tudi lahko prodali in bi prišle mlade družine v naše kraje, ki jih nujno potrebujemo. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Vkolikor ne, zaključujem razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Prosim, da z dvigom lističev predlagan sklep potrdite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 13 prisotnih, 8 za, 3 proti,
4 proti. Torej 4 proti pa 8 za, ne? Sklep sprejet. Prehajamo na naslednjo točko. Sklep o pooblastilu županji za potrditev investicijske dokumentacije. Torej, kot veste, je pri pripravi investicijskih projektov ali pa projektov investicijskega vzdrževanja potrebno pripraviti določene dokumentacije in seveda si glede na višino investicije so 3 dokumentacije. To je dokument identifikacije investicijskega projekta, potem je predinvesticijska zasnova in pa investicijski program. Tako investicijski program kot predinvesticijska zasnova, ki gre za projekte, ki so torej vrednosti več kot 2,5 milijonov, jih potem seveda obravnava občinski svet. Medtem ko dokumente identifikacije investicijskega projekta, torej ki so manjših vrednosti in jih kot svetniki podrtite že v proračunu, vas sedaj torej prosimo, če lahko torej to dokumentacijo potrdim jaz kot županja in to pooblastilo velja samo za leto 2023. Na odboru in pa statutarno pravni komisiji je bilo že vprašanje, torej zakaj se, glede na to, da smo danes že 14. decembra, zakaj se ta sklep sprejema samo za leto 2023, ampak smo povedali, da se zaradi neuri oziroma priprave vse potrebne dokumentacije za sanacije nesreč in pa možnosti črpanja finančnih sredstev, ki jih namenja država za odstranjevanje posledic naravnih nesreč, potrebujejo tudi dokumenti identifikacije investicijskega projekta, ki jih občinska uprava zdaj pospešeno pripravlja in jih bo torej seveda še pripravljala do konca leta in tisti, ki bodo pripravljeni v letošnjem letu, vas s tem pooblastilom oziroma sklepom prosim, če lahko torej to dokumentacijo podpišem jaz kot županja in vas potem na naslednjem občinskem svetu, torej v januarju, samo seznanim, katere dokumenti so bili podpisani. Gre pa za vse tiste, torej nobenega drugega kot tiste, ki so v proračunu oziroma v spremembah odloka v proračunu, ki ga bomo obravnavali na naslednji točki. Vkolikor bomo pa za leto 2024 torej prosili oziroma želeli to pooblastilo, bo pa skupaj z proračunom 2024 ponovno. Sklep o pooblastilu sta obravnavali tako statutarno pravna komisija kot odbor za gospodarstvo. Pa prosim za stališče. Ja. Hvala. Statutarno pravna komisija je obravnavala sklep o pooblastilu županji za potrditev investicijske dokumentacije in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica. Hvala lepa. Odbor za gospodarstvo. Hvala. Odbor za gospodarstvo je obravnaval sklep o pooblastilu županji za potrditev investicijske dokumentacije in ga predlaga sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Hvala lepa, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati? Vkolikor ne, zaključujem razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Selnica ob Dravi pooblašča županjo dr. Vlasto Krmelj za potrditev investicijske dokumentacije skladno z določili veljavne uredbe o enotni metodologiji za pripravo in obravnavo investicijske dokumentacije na področju financ za investicijske projekte, ki so ali bodo uvrščeni v načrt razvojnih programov, ki je sestavni del veljavnega odloka v proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023, torej kjer je eksplicitno navedeno za te projekte. Prosim, da zdvigom rok, predlagan sklep potrdite. 13 prisotnih, 13 za. Hvala. In prehajamo na 11. točko, to so spremembe in dopolnitve odloka v proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023, torej po skrajšanem postopku. Torej, če pogledamo v torej proračunu, zakaj je v glavnini torej zdaj sprememba tako tik pred koncem. Kot veste, je torej država namenila finančna sredstva za občine za sanacijo škode in da lahko ta sredstva koristimo, je bilo potrebno torej te projekte umestiti v proračun oziroma v načrt razvojnih programov in tudi prihodkovno in odhodkovno uskladiti proračun na način, torej da so ta sredstva vnešena. In glavne torej spremembe, ki so v proračunu, boste, torej so na, izpisane torej tudi na
na prosojnicah oziroma na predstavitvi. Jaz bom torej jih pa posebej izpostavila. Torej, na prihodkovni strani imamo torej prihodek, o katerem smo že zadnjič govorili v zvezi z sodnim nalogom za gramoznico 205 tisoč. Potem imamo prejeta sredstva iz državnega proračuna za investicije 400 tisoč. To je denar, ki je bil, torej, ki ga smo pridobili z strani ministrstva za gospodarstvo, direktorat za lesarstvo in pa torej druga prejeta posebna torej sredstva za posledico naravnih nesreč v višini 271 torej tisoč evrov. Potem so, torej če pogledamo pa zdaj na, na strani, odhodkovni strani, torej pa se povečujejo finančna sredstva za posebej za plačilo torej domov za ostarele. Samo iščem torej procente, koliko smo dvignili. Na materialnih stroških za vrtce se je dvignila torej odhodkovna stran za 17,8%, prav tako torej na materialnih stroških, prav tako za domicil za vrtec 12%. Potem je seveda finančna sredstva, ki smo jih pridobili, namenjamo gradnji vrtca, za katere namene so pridobljene, tako da smo tudi tu odhodkovno stran povečali za 21%. Za plačila v letu 2023. Potem so se za 11% povečali tudi prevozi in prehrana učencev za tisti, ki se do šole vozijo več kot 4 km. Potem se je za 7% torej dvignilo zavodsko varstvo. In pa na torej samih cestah, torej kjer so kjer so vnešene, torej vse tiste investicije, ki bodo krite oziroma izvedene z sredstvi za sanacijo. To so pa predvsem torej ceste, ki so v Habidovem jarku in pa v Selniški, torej v Selniški grabi. Torej, to so vse tiste, ki v proračunu, torej, kjer so se postavke spremenile, za katerikoli procent, to imate v bilanci prihodkov in pa odhodkov. Torej, vse ostalo v tem proračunu torej pa ostaja enako. Torej, drugih sprememb v proračunu ni bilo, razen načrta razvojnih programov, kjer smo ga pa prilagodili torej, tem projektom, kjer se bo, za katere se bodo porabljala sredstva, ki jih je država namenila za sanacijo škode po neurju. Spremembe proračuna torej sta obravnavali tako statutarno pravna komisija kot odbor za gospodarstvo, pa bi prosila najprej za stališče statutarno pravne komisije. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija se je seznanila z odlokom o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023 in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Spremembami odloka se uskladi tudi načrt razvojnih programov za obdobje 2023-2026. Hvala lepa. Prosim še odbor za gospodarstvo. Hvala. Odbor za gospodarstvo je obravnaval odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023 po skrajšanem postopku in ga predlaga v sprejem občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Se spremembami odloka se uskladi tudi načrt razvojnih programov za obdobje 2023-2026. Najlepša hvala. Odpiram razpravo. Želi kdo torej razpravljati?
Vkolikor ne, zapiram razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Občinski svet občine Selnica ob Dravi sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu občine Selnica ob Dravi za leto 2023 po skrajšanem postopku. Spremembami odloka se uskladi tudi načrt razvojnih programov za leto 2023 in 2026. Prosim, da z dvigom lističev predlagan sklep potrdite. 13 prisotnih, 13 za. Najlepša hvala. In prehajamo na zadnjo točko današnjega, oziroma predzadnjo točko današnjega dnevnega reda, to je seznanitev s sklepom o začasnem financiranju občine Selnica ob Dravi za leto 2024. Torej, kot veste, je potrebno za delovanje občine seveda sprejeti proračun za tekoče leto. Mi v letošnjem letu še nismo obravnavali in ne sprejeli odloka o proračunu za leto 2024, kjer daje okvir za poslovanje. Razlog, zakaj v mesecu decembru, kot običajno, nimamo prvega branja proračuna, je, da še pred 14. oziroma 3 tedni nismo imeli vseh robnih pogojev in znanih informacij o tem, da bi lahko prihodkovno stran proračuna pravilno sestavili in zato smo čakali do decembra, da pridobimo vse informacije, tako da se zdaj proračun za 2024 pripravlja in ga bomo obravnavali na seji v mesecu januarju, ki bo predvidoma okoli med 15. in 20. Januarjem bo prva obravnava. In v skladu z zakonom o javnih financah je pa potrebno pripraviti sklep o začasnem financiranju. Torej, v mesecu januarju in februarju, dokler proračun ne bo sprejet, deluje naš proračun po pravilih začasnega financiranja, torej, ki pač predpisuje v skladu z zakonom, na kak način je delovanje, torej, da se rabi mesečno po 12-inah in pa da se izvajajo samo projekti, ki so bili že predhodno potrjeni. Ta sklep podpišem jaz kot županja, moram pa s tem sklepom seveda seznaniti tudi vas. Tako da s tem sklepom, zdaj seznanjam, da bo za prve 3 mesece, ta sklep velja od januarja do marca, je predvideno začasno financiranje, predvidevamo pa, da bo v mesecu februarju drugo branje proračuna tudi upravljanje, predvidevamo, da bo sprejet. V nasprotnem primeru, vkolikor se to ne zgodi, se na seji v marcu, moram sprejeti nov sklep o začasnem financiranju do junija in vas prav tako potem v seji v mesecu marcu ali pa februarju, če proračun ne bi bil sprejet, s tem tudi seznaniti. Sam seznanitven sklep je obravnavala statutarno pravna komisija in pa odbor za gospodarstvo. Prosim za stališče. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija je obravnavala sklep o začasnem financiranju občine Selnica ob Dravi v letu 2024 in ga predlaga v seznanitev občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Torej, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati? Odbor za gospodarstvo, se opravičujem. Hvala. Odbor za gospodarstvo je obravnaval sklep o začasnem financiranju občine Selnica ob Dravi v letu 2024 in ga predlaga v seznanitev občinskemu svetu občine Selnica ob Dravi. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Želi še kdo razpravljati? Vkolikor ne, zapiram razpravo in dajem predlog sklepa na glasovanje. Predlog sklepa se glasi: občinski svet občine Selnica ob Dravi se seznani s sklepom o začasnem financiranju občine Selnica ob Dravi v letu 2024. Prosim, da z dvigom rok predlagan sklep potrdite. 13 prisotnih, 13 za, hvala. In prehajamo na zadnjo točko, to so vprašanja in pobude svetnikov. Torej, izvolite, gospod Sabolik. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj še enkrat, dobro je šlo. Govorim v imenu starejših, predvsem pa govorim o društvu upokojencev Selnica. Imeli smo namreč sejo upravnega odbora in smo se odločili, da bomo nekako pripomogli k urejanju, ko se bo urejalo okolica novega vrtca, da bi tam vsa društva tam posadila eno drevo. Vi vete, da v naši občini je blizu 50 društev in če bi to vsako društvo valjeno drevo, bi lahko celo Selnico posadili. Tako da, mi smo za to pripravljeni in na tem bomo tudi stali. S tem pa govorim to, zaradi tega, da bi tudi druga društva se pridružila taki
akcije, takih pobudi, ko imamo mi. Najlepša hvala, gospod Sabolek, pa, tega bomo zelo, to, zelo veseli. Prosim. Jaz verjamem, da bomo sadili jablane. Da bomo sadili jablane. Nadalje pa še bi opozoril oziroma prosil tudi, ko se bo pripravljal proračun za leto 2024, vse do takrat, ko je izbruhnila tale COVID, so se naši starejši občani srečevali na enem takem druženju in pač tam nekaj pojedli, pa nekaj popili. Po COVID-u je pa to vse skupaj zamrlo in bi prosil, da bi v proračunu se priskrbila, dala neka sredstva, da bi se to ponovno začelo izvajati, to se navadno izvaja v mesecu oktobru, vse se verjetno spomnite pred COVID-u, kaj to bilo, in da bi zdaj v naslednjem letu tudi neka sredstva, vse to ne bo kaj dosti, ne, rezervirala oziroma neki postavki se bi pač to potem priključilo. Ja. Občina že zdaj vsa leta torej skrbi za srečevanje, torej društev upokojencev, za srečevanje starejših, tudi pomaga pri srečanju starejših na gradišču, tako da smo, vsako leto damo, pa bomo seveda tudi zagotovili, prosim, pa bomo to zagotovili zagotovo tudi v letu 2024, seveda. Še kakšno vprašanje, gospod Vališer, hvala. Gospa Hlade Marija iz Spodnjega Slemena 44A, sprašuje, kdaj se bodo pričeli z kanalizacijski priklopi na omrežje v tem naselju. Prav tako je tudi opaženja, da iz više ležečih hiš, ki imajo ponikovalnice, priteka voda v tem delu naselja, v spodnji predel. Ja, hvala. Torej, to bomo odgovorili, ker moramo natančno pogledati. Leto se tega, da se zlivajo iz više ležečih v niže ležeče vode, torej leto zaradi tega, ker je izjemno deževno leto in izjemno namočeno, tako da kar nekaj pregledov smo imeli in je to v bistvu naravni pojav, tako da je, ja. Ja, hvala. Še kakšno vprašanje, pobuda, prosim, gospod Flakos. Predlagal bi, da se ponovno organizira ogled gradbišča vrtca, da bomo tudi to fazo spoznali. Predlago bi pa zdaj ta čas tih dopustov, počitnic, da bi morda v tem času, ko smo bolj prosti, tisti, ki ste zaposleni, da to vidite, ostali še, ki se še tega niste gledali. Ja, zdaj, ja, med prazniki bo težko zaradi tega, ker so, mislim, da imajo kolektivni dopust in mi na gradbišče sami brez njihovega vodenja žal ne moremo. Tako da morda se lahko dogovorimo za popoldansko uro ali kakorkoli, torej zdaj med prazniki, ja, zato da se zorganizira. Predlagam, da se ponovno to organizira. Ja, torej se strinjam, zato ker veste, ja, veliko tudi prej je bila razprava o tem, da je prevelik vrtec, pa marsikdo sprašuje, ampak veste, naš vrtec je grajen v skladu s standardi, ki veljajo za velikost vrtca. V selnici imamo torej že sedaj skoraj 190 otrok in vrtec je grajen za 200 otrok. Tisti, ki ne veste, torej v starem vrtcu so 4 skupine, pa v šoli je že 6 skupin, torej skupaj imamo 10 skupin otrok. In v skladu s standardi, kadar se vrtec gradi, torej tako kot mi v letu 2022-2023, veljajo zelo zahtevni normativi za nove vrtce. Vi veste, da vsak otrok potrebuje določene kvadratne metre in zato, torej naš vrtec ni narejen niti en meter večji, kot je standard določil, zato ker tisti, ki se spomnite v prejšnjem mandatu, ko smo kupovali zemljišče, ko smo prvo zemljišče kupili 3500 kvadratnih metrov in ko so arhitekti povedali, da zaradi standarda, da je to premala površina in da nimamo dovolj za zunanje površine, smo ravno zaradi tega morali dokupiti še dodatne površine. Tako da smo se že takrat trudili, da bi bil vrtec samo toliko kvadratov, koliko zakonodaja zahteva, ampak zakonodaja zahteva torej izredno visoke standarde. Torej, teh ne določa občina, te je določala država in mi jih moramo spoštovati. Torej, morajo biti ne samo učilnice oziroma igralnice, morajo biti tudi vsi spremljevalni prostori, garderobe, tudi vsa prostori za strokovne delavce, psihologe, sociologe in tako drugega. In da žal, torej tudi mi smo menili, da je taka velikost, torej bruto je 3000 kvadratnih metrov površine, da je taka površina izredno torej velika, vendar torej to so torej standardi, ki jih je moral projektant in arhitekt zadovoljiti.
Torej, če želimo to narediti. Da pa je, bom rekla, torej, kar se tiče površine, je, ni nadstandard, torej je točno po standardu, torej niti metra ni več, kot bi lahko bilo. Tudi pri izgradnji, torej, kar se tiče energetske in druge učinkovitosti, ni nadstandarden vrtec zaradi tega, kar je narejen v skladu zakonodajo. Kot veste, od 1.1.2021 morajo vse stavbe, ki želijo pridobiti gradbeno dovoljenje in se graditi, biti skoraj nič energijske. In tako je torej tudi ta vrtec izredno nič energijski. Edini nadstandard, ki pa pravzaprav je, je, da je skoraj v celoti iz lesa in seveda, torej, da je pač, ker je bil takrat kot najugodnejši ponudnik izbran GIC gradnje skupaj z partnerjem Lumarjem, da je bil torej ta vrtec narejen tudi iz slovenskega lesa. Ampak menimo, da to, da je bil narejen iz slovenskega lesa, ni vplivalo dodatno na ceno. Je pa nekoliko zagotovo nekaj procentov dražji, ker je lesen. Vendar lesen vrtec pomeni izredno primerne bivalne torej pogoje za naše otroke in tisti, ki ste že bili v vrtcu, veste, da betonski vrtec ima nekaj let von po betonu, medtem ko ima, torej naš lesen vrtec, pa pravzaprav, ko pridete v njega, zelo, zelo diši. Tako da torej niso torej zadeve nadstandarde in bomo veseli, če ga boste šli pogledati. Torej vsi, ki ga vidijo, pravijo, torej, da je lep, da je sicer zelo velik, ampak to so standardi, ki jih danes naša država predpisuje za gradnjo vrtec. Vrtcev tako kot za šole in tu si, in menimo, da veste, drugo leto bo ta stari vrtec praznoval 50 let, ta je bil odprt leta 1974. In ta vrtec zagotovo gradimo, po mojem, za več kot 50 let. Veseli bomo, če bomo imeli toliko otrok, da bojo čez 10 let razmišljali o novem, ampak zagotovo je to vrtec, ki bo za 50 let. In prav je, torej, da je danes grajen na način, kot je primerno tem standardom in v skladu torej, tudi s smernicami zelene transformacije, kot mora biti. Tako da, torej, res, torej, ko o tem razmišljate, torej, vrtec ni nadstandarden. Kar se pa tiče finančnih sredstev, je pa torej ta trenutek se tako velik vrtec kot naš ne gradi, pred letom, dvema letoma se je gradil v Kočevju in torej to so cene, ki so, torej, ki so na trgu, torej bile že pred letom 2022, ki so bile tudi v letu 2022. Torej cena vrtca je 5.300.000 in se od začetka podpisa pogodbe do danes ni spremenila. Spremenila se je dodatno za 444.000 zaradi ureditve okolice. Kot veste, smo najprej naredili razpis za gradnjo in smo mislili, da bomo okolico reševali kasneje. Torej zdaj pa, ker je obstoječi izvajalec že izvajal kanalizacijska in druga dela, smo torej menili, da je primerno, preden vse to zasuje, da tudi uredimo in se uredi torej okolica in je bilo prvotna projektantska ocena okrog nekaj čez 800.000 evrov in smo potem na pogajanjih in prilagoditvah torej dobili ceno 444 in zato smo, torej to je edini aneks, ki smo ga do zdaj k vrtcu podpisali in je ta finančna konstrukcija torej še vedno enaka kot takrat, ko smo to načrtovali. Še kakšno vprašanje ali pobuda, prosim. Ja, lep pozdrav vsem. V letošnjem proračunu je bila postavka za pot od križišča za Ruše proti Kovanki. Menimo, oziroma moja pobuda je, da naj bo to v novem proračunu ena od prioritet, saj je trenutno naselje Bistrica nekako odrezano od Senice proti Fali se je povezalo, kar je prav in tudi pričakujemo, da bo nekako to enako se naredilo za Bistrico, tako da prosimo, da to prioriteta, da se to pa naredi, da bomo Bistričani tudi prišli lahko prišli Senica. Ja. Hvala lepa. Torej vse projekte za izgradnjo te pohodne poti med križiščem za Vruše in pa Bistrico, torej avtobusno postajo, so pripravljeni. Kot veste, smo v lanskem letu imeli načrtovanih več kot 400.000 prihodkov iz te koncesnine in ko je ta koncesnina izpadla, smo žal morali takrat, torej dve velike investicije, to je ureditev centra Selnice in pa pohodna pot odpovedati, smo si pa zelo, zelo želeli, da bi jo izvedli, kot veste, torej smo se širili proti Fali. Upamo, da bo država nam obljubila, da ima projekte pripravljene za kolesarsko pot med Falo in pa Hojnikom, ki bo skupaj kolesarska in pa pločnik.
Torej, to je bilo obljubljeno že v letu 2022, pa zdaj 2023, pa zdaj torej ne vemo, torej upajmo, da bo. In s tem bi, bom rekla, ta kar velik del tega torej povezali in vidimo, da tudi ta pohodna pot je izredno uporabljena, ljudje jo zelo uporabljajo, zato je naša torej prva investicija, ki si jo želimo, torej izven tega, da urejamo torej ceste, lokalne ceste, je, da pridemo do torej te povezave. Hvala. Prosim. Ne vemo. Ne. Bilo je po zadnjih informacijah, ki sem jih pridobila iz Direkcije za infrastrukturo, je bilo, da v letu 23 in 24 v Selnici nobene državne investicije. Zdaj pa za naslednje leto, torej je bilo 23-24 ne, ampak vsako leto znova začnemo potem prositi okrog direkcijo. Zdaj smo že pridobivamo informacije, kako je s krožiščem, kako je s cesto na Duh in pa kako je z torej ureditvijo te kolesarske povezave, ki še manjka. Še kakšno vprašanje? Ja, prosim. Hvala za besedo. Dosti se sprehajamo po jabučni poti, od Fale pa vse do Selnice in kar nekaj nas je, ki je to zadevo opazilo, pa tudi dali smo že pobude parkrat različni svetniki, ko so te klopi za sedeti, za počitek, nikjer ni nadstrešnice. Dosti kolesarjev, ki se vozi, ko je dež, ko je neurje, ko je toča, da bi kam pobegnili, da bi se skrili, mednarodni, nimajo možnosti in pa tudi WC smo že tudi rekli, da bi bil samo stoječi na vsaj en ali dva na tej vsi poti, ne, ker je ogromno tujih turistov in ko je res tako neurje, toča, nimajo kam, kam ne pobegnejo vsej tej trasi. Pač to smo doskrat o tem se pogovarjali, ko smo na poti, ko se sprehajamo. Ne. Hvala. Ja, hvala lepa za torej nadstrešnice smo že nekoliko preverjali, vendar kot veste, ne, občina Selnica ni lastnik nobenega zemljišča ob jabolčni poti, razen same jabolčne poti in so seveda vsaki taki posegi zahtevni, torej tako zemljiško knjižnih zadev kot z soglasje torej lastnika. Kar se pa tiče torej WC-ja, pa smo torej tega še pa nismo preverjali, pa bomo. Hvala. Še kakšno vprašanje? Vkolikor ne, s tem smo zaključili današnjo 8. redno sejo občinskega sveta občine Selnica ob Dravi. Torej pred zaključkom bi seveda vsem zaželela res lepe in mirne božične praznike. Potem zelo lepo praznujte tudi dan samostojnosti in enotnosti 26. decembra in na to torej pogumno stopite v leto 2024. Hvala lepa vsem skupaj za sodelovanje in verjamem, da bomo sodelovanje nadaljevali tudi v letu 2024. Hvala in lahko noč. Hvala.